Koncertu društva študentov Brežice. Danes je z nami Ditka in njena spremljevalna skupina. Mislim, da ne rabijo da se jih posebej predstavi. Teda to je to, uživajte še zadnjem poletnem koncertu društva študentov Brežice. Verjetno zdaj mene zadnjič na tem odru vidite v poletnih koncertih, kjer ste me skozi leta tega deva, me bojo pa naslednji nasledili, kar se mi zdi, da je prav tako. No. Teda ja, hvala, da ste prišli in se vidimo naslednje leto. Sem vam, sebi še posebej, za to organizacijo tudi letos. Jaz sem v bistvu sem to želela povedati, da smo res hvaležni in veseli, da že v bistvu smo skupaj za društvo študentov Brežice izpeljali 10. sezono. Da 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 in 23, ne. Tako da drugo leto recimo bo 10 let, ampak sezona je pa že 10. in res hvala vsem. Iz društva študentov Brežice, različni so vodili, ti si bil zdaj kar nekaj časa, ne? Tako da hvala celotni ekipi in aplavz, zdaj letošnja ekipa je tam zadaj, tako da res en aplavz za njih, tako, no? Upam, da bo to še naprej stalnica in da bo še naprej ta odr za različne zvrsti glasbe, za različno publiko, tudi pač ta celoten naš del, ne, in seveda za različna sodelovanja, tako da to je to, zdaj pa uživajte. Hvala. No, jaz bi sem tako dodal, hvala Posavskemu muzeju v Brežici, seveda, da nas vsa ta leta matle nam ta prostor nudi, da popestrimo to poletno dogajanje v Brežicah, pa seveda jaz mogoče najbolj izpostavljen med temi poletnimi koncerti, ampak brez ekipe, ki nosi stole, hodi v trgovine, pospravlja smeti, in opravila vsa ta mala dela, brez njih ne bi bilo nič od tega mogoče, tako da hvala tudi ekipi. Po našem imenu in dobrodošli na tem res poletnem glasbenem večeru. Hvala seveda društvu študentov Brežice za povabilo, zelo smo veseli, da smo po 4 letih zopet tu na tem odru. In spominjam se, da ko smo nazadnje igrali prav v tem ambientu za vas, smo bili ravno v pripravi tretjega albuma, ki je potem oktobra izšel, zdaj pa je potem izšel še eden, tako da danes za vas veliko nove glasbe, veliko nove glasbene poezije in upam, da boste uživali v repertoarju, ki smo ga pripravili za vas. Pričenjamo s pesmijo, ki nas bo nekako popeljala v osnovno šolska leta, leta prve ljubezni. Tale ima naslov Ne hodi, ne vsanje. Veste, da največ oglasbjam poezijo prekmurskega pisatelja in pesnika Ferja Lajnščka in tudi največ njegove bo torej zazvenelo tudi nocoj. Pesem, ki sledi, je na mojem aktualnem albumu in je to pesem, ki ima naslov Ljubezen. In Ferja je rekel, da menda vsak pesnik samo enkrat v življenju zapiše pesem, ki ima tak naslov. Jaz sem prepričana, da je njemu zelo dobro uspelo in vesela sem, da je nagovorila tudi mene. Ljubim te, ljubim, ljubim so, kakoj že si, kakoj ki bi
za Hvala lepa.